Dobar dan in dobrodošli na novinarski konferenci. Danes vam predstavljamo novega člana rumene družine, gospoda Simona Rožmana. V nogometnem klubu Domžale bo zasedel novo delovno mesto strokovnega koordinatorja. Kakšne bodo njegove naloge, nam bo predstavil športni direktor Matej Uražen, ki je seveda v nogometnem klubu Domžale zadolžen za kadrovske poteze na športnem področju. Hvala. Nogometni klub Domžale se že nekaj let ponaša z najboljšo šolo nogometa v Sloveniji. Po zaslugi želje in zahteve našega predsednika, da moramo vedno iskati načine in poti, kako biti še boljši in še uspešnejši, smo danes tudi tukaj zbrani. Našim mladim igralcem želimo ponuditi še boljše pogoje za delo in ponuditi najboljšo možno podlago za njihova prizadevanja in trud, ter jim posledično ponuditi kar najboljše možnosti za uspeh. Seveda v okviru njihovih zmožnosti. Prepričani smo, da bo Simon Rožman v naših prizadevanjih odigral ključno vlogo. Simon Rožman bo v nogometnem klubu Domžale prevzel vlogo strokovnega koordinatorja mladinskega nogometnega centra. Skupaj z Luko Jelznerjem bomo oblikovali model delovanja in igranja ekip nogometnega kluba Domžale in to poizkusili, kar se da dobro udejaniti tako v članski ekipi kot v mladinskem nogometnem centru. Želimo vzpostaviti dolgoročen koncept delovanja nogometnega kluba Domžale na igrišču in izven njega. V skladu s tem konceptom pa bomo pripravili tudi strategijo razvoja nogometnega kluba Domžale do leta 2021. Takrat bo klub praznoval stoletnico svojega obstoja. Simon Rožman bo tako prevzel strokovno vodenje in nadzor dela v mladinskem nogometnem centru, po svojih najboljših močeh pa bo pomagal tudi pri strokovnem delu članske ekipe. Zelo pomemben vidik bo tudi individualno delo z našimi mladimi nogometaši, tako na nogometnem področju, kot tudi na vseh ostalih. V klubu smo prepričani, da imamo prav na tem področju še največ rezerve in da lahko tukaj uvedemo določene novosti, ki nam bodo ponovno prinašale veliko prednost v primerjavi z ostalimi sredinami v Sloveniji. Hvala. Seveda Simona Rožmana ni potrebno prav posebej predstavljati. V svoji 11-letni karieri vodil vse mlajše selekcije nogometnega kluba Celje, kjer je bil tudi 4 leta vodja mladinske nogometne šole. Dvakrat je bil v vlogi glavnega trenerja Celja, nazadnje od aprila 2014 do septembra lani. Seveda največji uspeh v lanski sezoni, naslov državnega podprvaka Slovenije. Veliko pa je tudi prispeval k prestopu Benjamina Verbiča v danski Kebenhavn. Pred njim je sedaj nov izziv v nogometnem klubu Domžale. Gospod Rožman, zakaj ste se odločili za prihod v Domžale in seveda kakšna so vaša pričakovanja na novem delovnem mestu? Ja, lep pozdrav vsem. Nekako sem se na povabilo športnega direktorja in bom rekel šefa stroke, ki sta mi predstavila svoj projekt. Bom rekel zelo hitro zainteresiral za stvar. Gre v bistvu za neko nadgradnjo dosedanjega dela. Nekako ste slišali, gre za najboljšo nogometno šolo v državi in nekako z mojo pomočjo in normalno vseh obstoječih sodelavcev bomo poskušali mogoče iz vsega tega dobiti še nekako še večji izplen. Normalno je, da je naš, bom rekel, glavni cilj, izplen pomeni, da te mlade igralce nekako sposobimo za, bom rekel, konkurenčnost takoj že v štartu za člansko ekipo. Naslednja naša stvar, bom rekel, ali pa naša želja in motiv je ta, da zadevo poenotimo, pomeni od članske, se pravi z šefom stroke, nekako, da zadevo od članske piramidno, bom rekel, spustimo zadevo navzdol, da bojo, bom rekel, ti prehodi igralcev lažji in, bom rekel, totalno strokovno obdelani. Jaz mislim, da bojo imeli igralci, bom rekel, izjemne pogoje za delo, za napredek, potem bo pa dejansko od njih odvisen, bom rekel, celoten izplen. Zakaj sem se tudi, bom rekel, za to odločil? Jaz nekako opažam, da klub zelo veliko vlaga v stroko, v mlade igralce. V klubu vladajo pač v tem kratkem obdobju, kar sem zdaj bil, nekako iskreni odnosi. Čutiti, bom rekel, ta duh te, bom rekel, rumene družine. Bom rekel, zelo pomembno mi pa je, da delo vodi strokovnost in profesionalnost. Se pravi, tu ni, bom rekel, nekih iskanja stran poti, ampak dejansko zanima nas strokovno delo in zanima nas profesionalnost. Zdaj, moja naloga v tem kratkem obdobju je, da v teh 2 mesecih nekako spoznam okolje, spoznam ljudi, spoznam sodelavce,
Hkrati pa že nekako pripravljamo projekte, s katerimi bomo nekako štartali z naslednjim tekmovalnim letom. V roku dveh let, ne rabimo, bom rekel, štirih let, ampak v roku dveh let morajo biti rezultati tega našega skupnega, poenotenega dela, morajo biti vidni. Se pravi, da z igralci, ki bo prisotni v članski ekipi. V začetku bom tudi normalno sodeloval s člansko ekipo, ker bom pač poskušal z šefom stroke in njegovimi sodelavci že tudi v letošnji sezoni dodati nek svoj mozaik, kamenček v mozaik. Hvala lepa. Nogometni klub Domžale smo ponosni, da bosta pod našo streho moči združila dva najperspektivnejša trenerja v Sloveniji, Simon Rožman in Luka Elznar, ki že več kot dve leti in pol uspešno vodi člansko moštvo. Gospod Elznar, Simonom sta še lani bila bitko za naslov podprvaka, sedaj bosta pod isto streho sodelavca. Kaj pričakujete od tega sodelovanja? V prvi vrsti sem jaz izjemno vesel, da smo pridobili na strokovnem področju tako dobrega sodelavca. Že od prvih momentov, ko smo se srečali na igriščih prve lige, sem imel ogromno spoštovanje do njegovega dela in pa zelo pozitivno mnenje o njegovem karakteru, osebnosti, ki se bo v našo rumeno družino odlično vklopil. Cilji so jasni, da se poenotimo, da je naša produkcija mladih igralcev takšnih, ki so že pri mladih letih sposobni v prvi ligi konkurirati, če ne redno igrati, da to število dvignemo in da filozofijo nogometnega kluba Domžale izdelamo in potem tudi na igrišču v vseh selekcijah prikažemo in njegova pomoč v tej vlogi med akademijo oziroma mladinskim nogometnim centrom in pa člansko ekipo je bo ogromna. In sem prepričan, da bodo rezultati zelo, zelo hitro vidni. Hkrati pa tudi vesel, da v samem delu članske ekipe imamo dodatno pomoč, dodatno mnenje in tukaj bomo tudi mi ogromno pridobili, tako da res sem neizmerno vesel, da se nam je Simon pridobil. Hvala lepa. Vaše vprašanje? Za gospoda Jezmerja, koliko lahko Simon pomaga v delu s članskim moštvom, oziroma kaj je tisto, kaj ima lahko pomaga, oziroma kaj ima lahko za? Simon ima zelo jasno vizijo, kako nekako napadalni nogomet mora izgledati. On je to zelo učinkovito tudi prakticiral v Celju in mislim, da smo že v uvodnih dneh mnoge detalje, ki jih morda jaz nisem opazil, že popravili in mislim, da najno sodelovanje lahko prinese pozitivne stvari tako klubu kot nama dvema, neko mojo filozofijo, pa neko njegovo filozofijo, ki na koncu se ne se opazila, da se ne razlikuje ta bistveno. Mislim, da oba dva lahko ogromno pridobiva. Oba sva mlada, mora se še učiti, ampak meni je zelo pozitivno, da sva ego dali na stran oba dva in da gledamo na profesionalno delo, ki bo klubu nekaj pozitivnega prineslo. Nekateri bi morda rekli, da gledo, da ste bili lani državni pokalni podprvak, da bi to bila neka degradacija, bi ste trener članskega moštva, ki je bilo drugo, zdaj ste pač nekakšen koordinator. Kako vi na vse skupaj gledate? Tako sem že mogoče prej v izjavi rekel, da jaz, nikoli tudi Luka je zelo, bom rekel, dobro omenil, da smo dali tukaj egote na stran, dejansko tudi mene zanima dejansko strokovno delo, se pravi napredek. Jaz sem v tem vsem skupaj videl en velik izziv, če tako lahko rečem eno win-win kombinacijo. Ogromno je stvari, ki se jih moram naučiti, najlažje se jih naučiti na terenu. Enako, tudi bom rekel, verjamem v neke svoje zakonitosti, v svoje stvari in jaz mislim, da zna biti ena, da tako rečem, ena lušna kombinacija znanj, mnenj. Na koncu mislim tudi prav, da se v določenih stvarih ne strinjamo, ker s tem, bom rekel, skupaj lahko rastemo. Vidim pa ogromno enega potencijala v Domžalah, kar se tiče mladih igralcev. Ogromno se vlaga v njih, ogromno enega suporta imajo in nekako tukaj jaz mislim, da lahko odigram eno pomembno vlogo, da vsem tem fantom omogočimo predvsem po strokovni plati in tudi osebnosti, ne nazadnje, eno dobro odskočeno desko za naprej.